Tukaj je veliko izzivov. Nekateri se zdijo nemogoči, a niso. Samo pričajo o tem, da nove rešitve čakajo, da jih odkrijemo, da nam pomagajo rešiti kakršenkoli problem, ki se lahko pojavi pri naslednjem opravilu in da nam bo v ponos, ki pripade zmagovalnemu moštvu. Obstajajo različni zmagovalci. Nekateri se zadovoljijo z veličino, ostali prevzamejo pobudo in ostanejo v prednosti. Tisti, ki nikoli ne rečejo, to ne bo nikoli delovalo, ampak raje, zakaj pa ne. Tisti, ki postavljajo standarde na področju visoke tehnologije in tisti, ki ne razmišljajo samo o zmogljivostih, ampak se osredotočajo tudi na dobro počutje uporabnikov. Tisti, ki pazljivo izbirajo materiale in sestavne dele, ter jih neusmiljeno preizkušajo na neskončni poti do popolnosti. Vse to se odraža v strojih, ki krepijo ljudi, ki jih uporabljajo. Jim pomagajo, da delo opravljajo hitreje in bolj samozavestno. Jih pripravijo na kakršenkoli izziv, na katerega naletijo na svoji poti. In poskrbijo za to, da se vsak dan konča z novo prijetno zgodbo. Resnične zgodbe, ki nam omogočajo doseči naslednjo stopnjo pri razvoju profesionalne opreme za nego gozdov, parkov in vrtov.